Danes je svetovni dan učinkovite rabe energije in ministrstvo za zgled smo dali zgled izdelati energetsko izkaznico, ker nekaj ključnih podatkov je povezanih za izdelavo energetske izkaznice naše stavbe. Zelo pomemben test, ki je tudi v medijih bil zelo odzivni, je cena energetske izkaznice. Za to stavbo smo plačali 900 € za izdelavo energetske izkaznice. Tisto, kar je še bolj pomembno, ugotovili smo, da pri sami porabi energije imamo kar učinkovito zgradbo, kar je pozitivno in tudi pričakovano, ker je zgradba dokaj nova. Zelo pomembno pa je, da smo ugotovili, da pri porabi toplotne energije, torej energije za ogrevanje in pa električne energije, imamo zelo zanimivo korelacijo in na osnovi mehkih ukrepov bomo na letni ravni prihranili 25 000 €. S kakšnimi ukrepi pa? Teh ukrepov je kar nekaj, torej za to energetsko izkaznico stoji še resna dokumentacija in na eni strani z osveščanjem uporabnikov, na drugi strani z določenimi tehničnimi ukrepi bomo dosegli te številke. Boste prešli na kakšen drug način ogrevanja ali pa porabe elektrike? Ne, mehki ukrepi pomeni to, da bomo s tem, kar je obstoječe, z manjšimi tehničnimi spremembami in pa z osveščanjem uporabnikov prišli do teh rezultatov. Je vlada naredila že kakšni izračuni, koliko bo dejansko stalo za vse javne stavbe te energetske izkaznice? Celotne, za vse stavbe celotnih številk še nimamo, torej verjetno vas zanima vse, s čimer upravlja vlada, koliko bo celotni izračun. Sumarne številke še nimamo, vendar če gledamo našo stavbo, verjetno ste videli od zunaj in ceno 900 €, bo to v tistih pričakovanih okvirih verjetno daleč pod 1 € na kvadratni meter. To vprašanje ste bilo že večkrat postavljeno, ampak kako prepričati uporabnike, naj si izdelajo energetsko izkaznico, ki stane več kot kazni za njo? Več stvari je tle pomembnih pri energetski izkaznici, ker nekaj je velikih neresnic, ki so se širile okrog energetske izkaznice. Najbolj pomembno je to, da se zavedamo, da učinkovita raba energije je smer in politika, ki jo pelje cela Evropa, ki jo peljemo tudi mi in jaz osebno kot je minister in strokovna ekipa res v to verjamemo. In ta prvi korak, ki ga moramo narediti pri učinkovite rabi energije, je seveda osveščenost ljudi. Energetsko učinkovite zgradbe in pa zavedanje, da ogromen delež energije spustimo v zrak brez potrebe, tudi z okoljskega stališča sporno, tega se moramo ljudje zavedati in iti na to pot, da bomo res učinkovito rabo energije imeli za prioriteto in tisti, kar je ključni cilj, da smo dolgoročno nizkoogljično družbo. Tisto, kar je pomembno, tudi te neresnice, ki so se vrtele okrog cen, jaz mislim, da so zdaj pojasnjene in da cene bodo v tistih rangih, ki so sprejemljive za lastnike. Pa še ena neresnica je pomembna, tudi danes še enkrat poudarimo, energetska izkaznica ni obvezna za vse. Torej, ljudje so se tega najbolj bali, da bodo pa zdaj čisto vsi v Sloveniji morali delati energetske izkaznice. Energetsko izkaznico morajo narediti tisti, ki dajo v najem stanovanja za več kot 1 leto, ali pa če pride do prodaje nepremičnine. To se pravi, da bo recimo 50 kvadratov veliko stanovanje stalo 50 € energetska izkaznica? Ja, 50 ali manj do več stanovanjskih zgradb. Hvala lepa.